Spoštovane državljanke, spoštovani državljani, kako dobro poznamo delovanje krajevne skupnosti. Dobrodošli v Evropskih stoječih novicah. Za razumevanje krajevne skupnosti je potrebno vedeti, da njene korenine segajo dlje od prejšnjega stoletja. V bistvu povzemajo tradicije vaške samouprave naših dedov. Ta se je na podeželju ponekod še ohranila v izvirni obliki, v obliki običajev in navad. Krajevna skupnost je bila od srede 60. let prejšnjega stoletja na območju nekdanje Jugoslavije samoupravna skupnost, v kateri so bili združeni delovni ljudje in prebivalci naselja, dela naselja ali več povezanih naselij. Krajevne skupnosti so bile nižje teritorialne skupnosti od občine in so bile zastopane v občinskih skupščinah v zboru krajevnih skupnosti, ki je bil poleg zbora združenega dela in družbeno-političnega zbora eden od 3 zborov le-teh. V zadnji fazi obstoja prejšnjega političnega sistema je bilo v Sloveniji nekaj čez 1200 krajevnih skupnosti. Leta 1991 jih je bilo 1323, kar je pomenilo, da je imela ena občina v povprečju nekaj manj kot 20 krajevnih skupnosti. V 90. letih prejšnjega stoletja se je v mestnih občinah iz nje razvila četrtna skupnost, ki temelji na enakih principih delovanja kot krajevna skupnost. Razlika med krajevno skupnostjo in četrtno skupnostjo je le v odtenkih, ki jih določa zakon o lokalni samoupravi. V samem bistvu delovanja sta si enaki. V sedanjem času je krajevna skupnost oblika lokalne samouprave na ravni naselja, dela naselja ali skupine naselij. Vsaka krajevna skupnost ima svoj statut, ki ga potrdijo organi občine. Mestni ali občinski svet, odlok pa podpiše župan. Na volitvah neposredno izvoljen svet krajevne skupnosti ima 4 leta mandat, podobno kot mestni ali občinski svet. Člani sveta med seboj izvolijo predsednika in podpredsednika. Tradicija lokalne samouprave je, predvsem na podeželju in v krajih z dolgotrajno mestno pravico, že samoumevna in vpeljana v vse pore življenja. Veliko razliko na podeželju pri tem lahko pomeni že status vasi s sofarno cerkvijo, gasilskim domom ali drugim pomembnim objektom. Drugje, kjer so naselja nastala v glavnem po drugi svetovni vojni, pa vpliva tradicije ni toliko opaziti. Odločanje se v krajevni skupnosti o pomembnejših zadevah praviloma dogaja na zboru krajanov. Odločitve zbora krajanov so za svet krajevne skupnosti zavezujoče. Manj pomembne zadeve krajevne skupnosti obravnava svet krajevne skupnosti sam v okviru pristojnosti. Poročanje krajanom se je nekdaj bolj pogosto dogajalo na rednih zborih krajanov, preko objav, na oglasnih deskah, na javnih mestih, danes pa se dogaja tudi preko svetovnega spleta. Iz lastnih izkušenj lahko povem, da zaključujem 5. mandat vodene krajevne skupnosti Konjiška vas. Po 20 letih aktivnega delovanja je še vedno dovolj energije za nove ideje in kar je vedno bolj pomembno, za prijetna druženja s krajani, kjer se kujejo načrti za našo prihodnost.